gostavi da mači, in și dar umena zari. Pri domu prijaznem pa lipa, lipa zelena diši. Pasica domača in tulje, ko vračam se zopet nazaj. Ti meni velika si sreča, edini prijazni si kraj. Domači, pod lipco cvetočo sedim in gledam v polje prijazno, zopet veselo živim. Nad mano mi sončec se sije, daljavi bleščijo gori, dolinci potoček se vije, veselo je moje srce. Na prvi moment bi mislil, da je tole čebelca, kar se danes dogaja. V resnici je pa en velik usad, da se sploh mora to dogajati. Mislim, da take čistilne akcije so po mojem mišljenju zelo dobrodošle, s tem, da se jih pa eni in isti ljudje udeležujemo, kar pa ni v redu. Nad mano mi sončec se sije, daljavi bleščijo gori, dolinci potoček se vije. Človek kar ne more verjeti od lanskega leta, ko smo zagotovo očistili tole okolico poslovne cone, da ljudje dobesedno izkoriščajo to oddaljenost od oči za odlaganje takih odpadkov. Tle lahko vidite, kaj, za steklenicem je že jasno, so imeli žur pa so pustili. Samo, da pa nekdo pripelje pa gume, kanto, ne vem kakšnimi odpadki, tega se pa res v zdajšnjem stoletju pa ne bi smeli privoščiti. In mislim, no, da vsi tisti, ki so krivi tega, lahko doma svojim staršem povedo, da jih niso lepo vzgojili. Da morajo drugi smeti za njih, namesto njih pobirati, res ni lepo. No, in ne poskušajo biti boljši od njihovih staršev. Prebiram časopise, da bi zvedel, kaj godi se po svetu in pri nas doma. So novice dokaj znane, politika, reklame in v glavnem črna kronika. Sigurno mi ni prav, da je vse osvinjano, ne? Prvo pa mi tle pobirat. Pa pa tisti ljudje mislijo, da itako bo en za njimi pobral, ne? Pa delajo to še naprej ali še bolj kakor prej ali pa kakor ko že, v glavnem, sigurno ni prav. Ne? Ja, meni se tudi zdi, da je enkrat brezveznih tle stvari noter, ne vem, take stvari, ko daš doma lahko na gnoj, pa tukaj v vrečko dajo, pa mi moramo z vrečko vam pobirati, ki bi lahko komu doma ločeval. Ali pa se konc konca tale jama ni tako delač, da bi lahko pripelo tja pa dal tja. Tako da je brez veze, da par metrov stran vržeš, pa pol mi imamo, recimo, zaradi tega moramo pospravljati. Akcija ne bi bila sicer zelo uspešna, ampak problem je, ki je odziv pri nas na križ, recimo, izredno švohoten. Sicer so tisti, ki pridejo pridni, zahnani in delavni, sam želela si pa bi več obiskati, več ljudi pride pospravljati. Stavaj, neodgovorni, ozaveščeni Slovenci, ne, pa takole. Preveč je hudobije, prepirov in fovšije, me takšno branje žalosti. Pa malo positnarim, na to pa posanjarim, da vse enkrat pisalo bi. Ta okolica je zelo nasnažena, zelo, zelo, mislim, ker je zelo povezovalna, ne, in veliko prometa. Mečejo vse z avtomobilem ven, to je veliko dela pa veliko barajna.
Jasno, jasno, vse je krasno, vse je krasno v Sloveniji. Jasno, jasno, res je krasno, prav nič nas, nič nas ne jezi. Zdaj smo pobrali, nekaj še ostalo noter, ampak to prinese dol, ne. Moja srečo, severni del, da. Če ne pokument, ne odmah dal, tlele ne bi minut za pobirati. Seveda, če pa mi v skladolah ne bi odmah dal, pa tudi čupavce ne bi zbirati. Vreme jasno, vse je krasno v Sloveniji. Jasno, jasno, res je krasno, prav nič nas, nič nas ne skrbi. Jasno, jasno, vse je krasno v Sloveniji. Jasno, jasno, res je krasno, prav nič nas, nič nas ne jezi. Turistično društvo že 12 let organizira čistilno akcijo, pod mojim vodstvom 6 leto. Lahko rečem, da smo dvakrat delali, letos je drugič delamo pod okriljem, mislim, so se nam pridružili tudi ekologi Slovenije, tako da je letos svetovna čistilna akcija in letošnje akcije se je udeležilo 396 ljudi na današnji dan. V tem tednu se je udeležilo okrog 60 iz 6. razreda osnovne šole Komenda Moste, pa vrtčevi otroci so se udeležili večje skupine, okrog 150 do 180 otrok se je udeležilo te čistilne akcije, ampak vrtec je v glavnem dobil je rukavice, vrečke manjše, tako da so preventivno, da so jih izobraževali, da bojo lahko potem, da rečem, čez leta čistilne akcije manjše. Ne? Potem pa lahko rečem, da zdaj tukaj imamo pa zaključek, pripravili smo malco in da zdajle bojo prišle vse skupine, to so gasilci, lovci, košarkaši, nogometaši, potem ribiči, lovci in ostali krajani, ki so pač čistili to našo lepo komendo. Jaz sem koordinatorka za komendo v društvu Ekologov brez meja, Tina Gulc. Letošnja akcija 2012 je bila v komendi tudi spet zelo uspešna. Imamo več kot 500 udeležencev. Iz pomoč turističnega društva nam res ful pomagajo pri logistiki, pa iz delovno silo. Brez njih tla v komendi sigurno ne bi mogli biti tako uspešni. Vesela sem, da so se tudi novi priseljenci tako udeležili te akcije. Res pa je, da smo dve let nazaj največjo svinorijo po vsebku v komendi skoraj vse pobrali, tako da so bili danes bolj take manjše odpadki, sem pa tja se pa še kakšni avto pa gume pa tako manji najdu. Jaz upam, da smo malo zavest ljudi dvignili, da ne odmečejo smeti kar v naravo, ker imamo leto možnost v občini komendi, da brezplačno vozimo na Trnov in vsak občan ima možnost, da brezplačno svoje smeti na Trnov pelje. In to možnost nekaj skoristijo, ne pa v naravo. Ker narava je naša podočnost za naše otroke in njih tako naprej. Ne bo čista. In to je slogan nas. Ja, v redu smo se imeli, sicer je bilo veliko smeti, ampak je bilo v redu. Ja, vse smo pa najdel film. Stare gume, pol fedre od jogijov, pa smo najdel pol starih pečevin kot pira, pa plivnil, pa stiropor, pa razne vreče, pa veliko stvari. Ja, smo čistili danes okolico centra komende in ker nam res ni v ponos in bi gradbince oziroma in za investitorje lastnike res rad pozvali, da saj okolico pustijo tako, da je zagradbično omaro ali pa tudi predgradbično omaro, brez odpadkov v teh komunalnih, da so samo gradbični odpadki. Danes sem vozil iz Svetlika to. To je od firme Lost D.O. To je tretja godina, kako delamo v akciji, to je smo skozi, kako bude tukaj. Ja, po skladolah smo vse hrmovje prečesali, pospravili več ali manj vse.
zdaj pa še en pir, pa malo hrane, pa čau. Svet tarejo nadloge, gre skoraj vse narobe, od nekdaj se že to godi. Človeštvo je poredno, obnaša se razbedno, dosledno je brez pameti. Vem, da nikdar izjema, brez vsakega problema, moj rodni kraj ne bo postal. A z guštom bi šokantno, ekskluzivno, alarmantno, novico to v svet poslal. Pri nas je vredne jasno, vse je krasno, vse je krasno v Sloveniji. Jasno, jasno, res je krasno, prav nič nas ne skrbi.